am lat wrócić, no. Jaz bi se rada zahvalila dekletom iz ekipe Rezistenca, to so mlade aktivistične raziskovalke, ki so vse to organizirale in nas bobnale skupaj. In mene so poprosile popolnoma nepričakovano in nenadoma, če lahko odprem to naše srečanje. To pa verjetno zato, ker sem se v zadnjem tednu precej izpostavila glede zlorab v kulturnih krogih. Nisem lih pripravljena na nek poglobljen prispevek in tudi mislim, da tomu ni mesto. Bi pa podelila samo vprašanje, ki je bilo najpogosteje v zadnjem tednu in ki sem ga prijela večkrat na dan. In to je seveda, zakaj dekleta ne prijavijo. Zakaj dekleta ne prijavijo? Razlogov je ogromno. Ne? Prvi, ki sem ga tudi sama recimo doživela, je ta, da sem bila nenadoma upletena v neka politična obračunavanja, s katerim nihče od nas nima nič, s katerim nobena od teh deklet nima nič. V zobe smo prišle v medijih, kar je potem nekako dodatna zloraba na zlorabe. Recimo to te lahko doleti. Ne? Doleti te to, da so bližnji nejeverni ali pa recimo sem dobivala vprašanja, češ tisto, kar sem popisala, a je vse to res, ne? Se pravi, ne vem, očitno imam bujno domišljijo, ne? Ali pa je bilo vprašanje, a je pol tega res, ja, kjera polovica je, ostalo si pa ne izmislim, ne? A je pol tega res. Recimo, bile so reakcije kot, zakaj pa nisi tega povedala prej, ne? Zopet je kriv tisti, ki spregovori, zakaj ni tega povedal, kdaj, a ne zdaj določijo urnike časovne, kdaj je ta časovni urnik in kdo ga določa, kdaj je tisti čas, ko nekdo spregovori. Spregovori takrat, ko je on sposoben spregovoriti, spregovori takrat, ko zmore spregovoriti, zato, ker so vedno posledice. To, da sem spregovorila, tudi vem, da bojo pri meni posledice v nekih določenih krogih, ki pač tega pričevanja ne bojo mogli sprejeti. Jaz tudi to razumem, zato ker psihološko je zelo težko sestaviti dva obraza nekoga, ne? Nek svet obraz, ki ga ljudje poznamo in tisti temni obraz, ki ga nismo poznali. In če se spomnite zgodb, pri femicidih, ki so se zgodili v zadnjem letu, nekaj femicidov je bilo, to se pravi ubojev partnerjev, partneric, možov, žene. In so šli novinari na teren in so šli do teh sosedov, ki so bili zraven teh družin in običajna reakcija je bila ta, joj, ampak gospod je bil tako prijazen človek, ali pa ja, ta družina je bila zelo harmonična, zelo so bili mirni, ali pa ja, veste, pomagal nam je drva zlagati, ne? Se pravi, to so eni čudoviti ljudje. Mogoče v enem delu res so, ampak imajo tudi drug obraz. In jaz razumem, da bojo nekateri, ki jim bo težko sestaviti ta dva obraza psihološko, rabili bojo čas, nekateri veliko časa, nekateri tega ne bojo zmogli nikoli. In vsi, ki smo doživeli zlorabe, instinktivno vemo, kaj nas čaka. Vemo, da bodo sledile reakcije, vemo, da bo čustveno lahko tisto, kar sledi, še bolj naporno, kot da molčimo. In zato mnogokrat molčimo. Ampak ne vemo pa sledečka, da vsak molk pomeni, da imamo navezane ne kamne na noge, ampak skalovje, ki ga prenašamo dalje skozi življenje. In to skalovje nam uničuje nam zdravje, uničuje odnose, uničuje naša življenja. In če spregovorimo, je sicer sprva težko, ampak da nam svobodo in ta je predragocena. Tako da, dekleta, pozivamo vas, spregovorite,
kaj se vam je zgodil za sebe, če ne za koga drugega. In tudi, če ne prijavite kriminalistom na policiji, poskrbite za pomoč, psihološko pomoč, kjerokoli pomoč, da enostavno se soočite s tem, kar se vam je zgodil. Tako da hvala lepa in predajam besedo. Hvala, Maja. En aplavz, prosim. Ja, zdaj bi pa naprej pred mikrofon povabila predstavnico ženskega lobija Slovenije, Sonjo Lokar. Hvala lepa. K temu, kar smo že slišali, zakaj žrtve ne spregovorijo, ni kaj dodati. Res je, točno tako je in zaradi takšnih zelo utemeljenih in dobro premišljenih razlogov žrtve ne spregovorijo. Kaj pa mi? Mi, ki jo opazujemo, mi, ki vemo, da se je zgodilo. Zakaj pa nam tako težko? Zato, ker si v tistem trenutku, ko spregovorimo, delimo usodo žrtve, nenadoma, nismo več samo opazovalke nečesa, kar se je zgodilo, ampak smo pristransko stopile na stran žrtve. To ni lahko narediti, res ni lahko, ampak če nas je veliko, če se povežemo, če sodelujemo, je pa mogoče to steno molka podreti. Spomnila bi vas na primere spolnega nadlegovanja na univerzi. Dolgo smo vedeli, da to obstaja. Žrtve nikoli niso govorile o tem. Šele, ko se je skupina rezistenca združila in naredila raziskavo in pozvala k temu, da se žrtve vsaj anonimno oglasijo, se je ta zid molka podrl. In jaz ne rečem, da tega zdaj na univerzi več ni, ampak jaz mislim, da dvakrat premislijo tisti, ki jim prej ni bilo treba nič premisliti. Torej, naša solidarnost je edina, ki lahko to premaga in tudi naša političnost. V smislu, da mora politika ukrepati. Ni dovolj, da se zgraža, ni dovolj, da pride nas podpreti na shod. Ukrepati je treba. Treba je nove prijeme uporabljati za to, da se sploh preprečijo taka dejanja. 100% se jih ne da preprečiti, ampak da se jih zmanjšati, da se jih razkriti, da se jih kaznovati in na ta način tudi na nekako ustrašiti, preplašiti tiste, ki tega ne počnejo zato, ker ne morejo obvladati spolne sle. To počnejo zato, ker nam vladajo, kot spol nam vladajo. In to je treba preprečiti, to je treba preseči. In jaz mislim, da skupaj tudi s to množico, ki je danes tukaj, dokazujemo, da je bilo dovolj. Dovolj molka, dovolj pometanja pod preprogo, dovolj političnega preigravanja, ker spolno nasilje nima političnega predznaka. Povsod ga srečaš. Pri levih, pri desnih, pri črnih, pri zelenih, kjerkoli. In vsi so bratje takrat, ko ga je treba prikriti. Dejmo, premagajmo to. Najlepša hvala. Ja, v imenu rezistence bi se vam vsem rada zahvalila za obisk. Današnji namen je predvsem izkaz solidarnosti in zato se bomo zdaj premaknili tudi proti RTV-ju, ker bomo po eni strani izkazali solidarnost z njihovimi novinarji in po drugi strani protestiramo načinu, kako je tudi RTV začel izrabljati primere spolnega nasilja za politično obračunavanje. Tako da prosim, sledite ljudem v jopičih in se počasi premaknemo naprej. Hvala.
Vem, ja. Ne morem nič reči. Stavljamo odpade. Thank you.
To je res, ja. Hvala, hvala. Vprašanje za zdaj, pa je, ja, prišlo, da se je zdaj pa daljši, kot se je zdaj pa daljši, kot se je zdaj pa daljši.
pomiriti na desno stran, prosim, proti avtom, da se omaknemo primerno. Držite se desne, prosim. Thank you.
Da se mi ni treba drjeti. A novinari in novinarke RTV-a, niste sami. Vse tiste, ki v svojem življenju doživeli kakršno koli obliko nasilja. Vse tiste, ki delate ali pa živite v okoljih, ki ne vzpravljajo kot najbolj harmonično, brezdržavno in tako naprej. Niste same. V nasilju, v trpljenju nasilja, nihče ne sme. Tukaj smo... Tukaj smo, da podpremo novinarje in novinarke, da jih opogumimo, da prekinejo tišino, da jih opogumimo, da stopijo nasproti našim zahtevam, našim željam, da pokažejo, kaj dejansko je javni medij, da ta javni medij zavarujejo, da ga vrnejo nazaj v roke tistih, ki razumejo, kaj pomeni delati v javnem interesu. Zato pa potrebujemo široko zavezništvo vseh, ki jim ni mar. Ni mi mar za tiste, ki trpijo, nad katerim se izvaja nasilje, ki nimajo temeljnih pravic v tej družbi, za vse tiste, ki so odrinjeni, pozabljeni oziroma nihče za njihova življenja jim ni mar. Zato prosim, da z enim velikim aplauzom podprete novinarje in novinarke in jim date vedeti, da smo tukaj, bomo tukaj, kolikor bo potrebno in da skupaj lahko naredimo vse. Najlepša hvala vsem, da ste podprli kolege, novinarje, urednike in ostale zaposlene, ki se soočajo s takimi pritiski, kot se še niso do zdaj, čeprav smo pod pritiski tarče šikaniranja in diskreditacije že nekaj časa. Zdaj pa se soočamo z grožnjami, z disciplinskimi postopki, zato, ker govorimo z vami, torej z javnostjo. Zato, ker javnost obveščamo, da se nam dogaja cenzura, da svojega dela ne moremo opravljati avtonomno, profesionalno in seveda verodostojno. Javni RTV je od vseh. Soočamo se s številnimi manipulacijami. RTV je trenutno ugrabljena, nadzorni in programski svet nadzoruje večina privržena eni politični opciji in seveda si želijo, da bi mi kimali, bili tiho in seveda sporočali, kar oni želijo. Tukaj so moji kolegi, ki svoje delo kljub vsemu opravljajo vestno, vsak dan hodijo v službo in zdaj smo prišli iz studija, kjer smo solidarnostno podprli kolege, ki so prejšnji teden
v studiju kolegijalno, solidarnostno podprli kolege, ki se jim je grozilo s predstavitvami oziroma disciplinskimi postopki, grozi se tudi z odpovedmi. Za zdaj ukrepov še ni, ker za njih ni nobene podlage. Mi bomo ustrajali, stavka novinarska se nadaljuje, tukaj smo v glavnem kolektiv informativnega programa, MMC, tudi kolegi iz radija, različni profili, naši montažeri, nismo samo novinari. Mi vsi smo delavci na RTV-ju in mi vsi smo tisti, ki ta program ustvarjamo in soustvarjamo. Hvala vsem za podporo in za zaupanje. Ustrajamo. Ne bom rekel gospod, rekel bom Uroš Urbanija. Danes sem zvedel, da bom dobil opomin. Hvala. Lahko dobim še drugega, ko bom šel na cesto. Hvala še enkrat. Od takrat naprej bom vsak dan prihajal pred to hišo in zahteval vstop v to. Če me ne bodo pustili, bom vseeno prihajal vsak sleheren dan. Uroš Urbanija ni lastnik te hiše. Nihče od vodstva ni lastnik te hiše. Lastnice in lastniki ste vi in smo mi vsi. To bo moralo enkrat prenehati. In vsi v tej hiši bomo enkrat slej ko prej spoznali in spoznali, da je dovolj. Od te srede naprej vsak dan berem pred vrati Uroša Urbanije poezijo v znak protesta. Zaprošam vse sodelavke in sodelavce, da se mi, če le lahko, pridružijo in strimajo. Tista vrata se bodo slej ko prej odprla. No, pa saran. Ok, nič. Sedaj se premaknemo naprej, najlepša hvala tudi vam in vse dobro. Premaknili se bomo naprej do fotopaba, premaknili se bomo zato, ker nas ni strah, ker je prostor naš, ker so ulice naše. Tako da prosim, gremo naprej. Dobro, če boste zdržali, da mi 15 minut.
dobro, čau. Čau. Thank you.
Заключили, тут есть что-то там. Thank you.
Za nasilje je vedno kriv nasilnež. Žrtva se ni nikoli kriva sama. Ni važno, kaj je imela oblečeno, koliko je spila, kaj je spila, ali je kaj vzela, ali je bilo mogoče potaknjeno. Ravno včeraj je prišlo do novega poskusa femicida v Mariboru. Nasilje nad ženskami se dogaja v vseh prostorih, ne izbira. Zato zdaj vabim k besedi naslednjo govorko, in sicer Jernejo iz Združenja za moč. Hvala. Tukaj smo zato, da vam vsem povemo, niste same. Tiste, ki dnevno delamo s posledicami gnusnih dejanj spolnih predatorjev, dobro vemo, kako težko je spregovoriti. Kako težko se je boriti proti zlobnim pripombam okolice in nevedne javnosti. Dobro vemo, da živimo v zatohli patriarhalni družbi, kjer se ugledni storilci pogosto izognejo roki pravice, ker imajo v svojih telefonih številke pomembnih oseb. Dobro vemo, koliko nočnih mor, paničnih napadov in depresivnih misli je potrebno po spolni zlorabi, da se oseba rehabilitira in zaživi spet svoje življenje. Vendar, ne glede na vse to, niste same. Virus spolnih zlorab v Sloveniji lahko izkoreninimo samo skupaj. Z jasnimi sporočili oblastnikom, z odločnim pregonom storilcev, s pogumnim javnim diskurzom in seveda strokovno podporo pomočjo žrtvam, ki res daje moč za okrevanje. Danes sem tukaj v imenu Združenja za moč, da ti povem, nikoli in nikdar nisi ti kriva in nikoli in nikdar nisi ti sama. Hvala. Ja, najlepša hvala je zdaj za ta govor. Najlepša hvala. Sedaj vas bomo prosili, da se premaknemo še do Trga Republike. Namreč, v odzivu, ki ga spremljamo zdaj, ni samo to, kako se situacija oziroma spolno nasilje zlorablja v politične namene, ampak tudi to, kako naša politika molči. Zato se bomo premaknili do hrama demokracije, kjer bomo prebrali še zadnji govor, in sicer naš dopis vladi in ministrstvom. Hvala.
Zagreva pa drugama, veš, in tako, okej, no. A ja, no, no. Thank you.
Najlepša hvala vsem, ki ste prišli, ki ste se odzvali in ki vam je mar. Po koncu še zadnjega govora vas povabimo, da se lahko še tukaj malo podružimo. Tukaj imate tudi informacije društev, ki se ukvarjajo z spolnim nasiljem, tako da se lahko pogledate, vzamete zase za svojega bližnjega. Zadnji govor je v bistvu dopis, ki smo ga danes poslali vladi oziroma vsem ministrstvom, predsednici državnega zbora in vsem koalicijskim poslanskim skupinam. V našem imenu ga bo prebrala Sara. Pozdravljene, predstavnice in predstavniki ljudstva, ki se zbirate v parlamentu. Z razočaranjem spremljamo vaš odziv na spolne nasilje, ki so ga ženske doživljale strani nekaterih kulturnikov. Stanje, v katerem so se znašle, niti ni slučaj ali eskalacija. Stanje je posledica več desetletnega zanemarjanja sistemsko neurejenega problema. Prav zato so vaši odzivi zelo pomembni, saj ste predstavniki ljudstva. Od celotne vlade smo pričakovali skoordiniran, zrel in odgovoren odziv. Namesto tega pa smo dobile redke odzive posameznih ministrstev. Večino dela pa ste prepustili nevladnim organizacijam in civilni družbi. Od vas vseh smo pričakovali ne zgolj javne obsodbe nasilja, ampak tudi poziv k ničelni toleranci do nasilja. Kar pa se nam zdi najpomembnejše, odporo ženskam, ki so nasilje doživele. Po nekaj tednih molka zahtevamo odziv celotne vlade, ne le prazne besede, pač pa konkretne korake k reševanju problema.
samo obsojanje nasilja ni več dovolj. Zahtevamo dejanja. Ključ naslavljanja spolnega nasilja v družbi je izobrazba. Priporočila Evropskega parlamenta na področju enakosti spolov so, da se v šolske programe vpelje spolna vzgoja in izobraževanje o reproduktivnih pravicah, izobraževanje o spolnih stereotipih in kontinuirano izobraževanje otrok, mladostnikov, pedagoški delavk o spolnem nasilju vse od vrtca do fakultete. Izobraziti je potrebno ne samo mlade, temveč tudi vse osebe, ki delajo z osebami z izkušnjo spolnega nasilja, kot so policisti, sodniki, tožilci. Skupaj z izobraževanjem mladih o družbenih in bioloških vidikih spola jim je potrebno tudi omogočiti dostop do sistemskih rešitev iz izstopa od spolnega nasilja. Eden izmed nujno potrebnih ukrepov je dostop do brezplačnega testiranja na spolno prenosljive bolezni v vsaki bolnici in vsakem zdravstvenem domu. Poleg izobrazbe o spolnosti in družbenih odnosih moramo mlade strokovne delavce na področju zdravstva, na področju sociale, šolstva, policiste, policistke izobraziti tudi o obstoju psihoaktivnih substanc. Potrebno je delati ne zgolj na področju preventive, ampak tudi na zmanjševanju tveganja, na programih pomoči in rehabilitacije. Ne smemo si zatiskati oči pred tem, da mladi uporabljajo psihoaktivne substance in nič nam ne koristi demoniziranje substanc in uporabnikov. Vse to vodi samo v dodatno stigmatizacijo in potiska v tišino ljudi. V tišino potiska tudi tiste, ki so doživele spolno nasilje ali mu bile priče in ki se s travmo zaenkrat še ne znajo drugače soočiti. Izstop iz nevidnosti, izstop iz tišine in molka mora biti mogoč. Je mogoč. Prevzemite svoj del odgovornosti. Jasno povejte žrtvam spolnega nasilja, da niso same. Hvala vsem, upam, da se ne bomo več dobili videti. Thank you.
Adiós.